Tukaj za mano je en avtomobil, ki je verjetno v zadnjem času obrnil največ glav, ko sem se z njim vozil naokrog. Ni Porsche, ni Ferrari, ni McLaren, niti ni Aston Martin. Ima pa hitro ime – Rapid. Aston Martin ima model Rapid, zato je škoda Rapid. Tudi Čehi tako pravijo. In z imeni še ni konec. Ta ima zraven še vesoljsko – Spaceback. Ja, zaradi tega zadka. In tako ima škoda zdaj v svoji ponudbi še en razlog več za veselje kupcev in takoj še nakup. No, ne tako hiter, ni vse tako idealno. V bistvu me ob vsem skupaj še najbolj moti, da je glasen pri takšni vožnji na avtocesti. Motor sicer še nima tako visokih vrtljajev, približno 2700, ampak se ga kar konkretno sliši, sploh pa veter, pa se vozim točno 130. Jasno, pri cenejših avtomobilih je tudi manj zvočne izolacije, zato je recimo Golf precej tišji. Druga stvar, ki me je mogoče malo zmotila, je dokaj visok rob prtljažnika. Če imate kakšne težke predmete, je dokaj težko, ko jih dajete takole čez rob. Še kaj? Ne. Škoda nas res navdušuje v zadnjih letih. Tako z JTM, Superbom, Octavio, zdaj pa še tale Rapid Spaceback, ki je od limuzine za 18 cm krajši, za moje pojme celo lepši in še bolj uporaben, ker je prtljažnik tukaj bolj pravokoten in še vedno zelo uporabljeni 415 ml prostornine. Tudi tukaj je ta model lepši. Poglejte volan, ki ima ponoven tri krake in deluje bolj športno, nova je tale konzola klimatske naprave, znotraj je veliko prostora, tako spredaj kot zadaj, namestitev za volanom je odlična in na voljo je veliko opreme. Celo tole ogromno panoramsko strešno okno, pa okraski zunanjosti in tista lepa zastekljena vrata zadaj. Vse, kar sem naštel, pomeni tudi, da je takšen Rapid dražji. Tale stane 17 tisoč evrov z vsem, kar vidite, brez lepotnih dodatkov in ksenonskih luči, pa bi stal tudi 1600 evrov manj. Ampak se še vedno zdi poceni. Tudi, če ima bencinski motor le 1,2 litra, je v bistvu za poprečnega voznika čisto dovolj zmogljiv. 77 kW ima, to je 105 konj. Malo neodločno vžiga in z mesta se ne premakne tako kot večji motori, takoj potem pa že lepo potegne in se z veseljem tudi zavrti. Poprečno porabi okoli 8 litrov. Menjalnik zelo lepo deluje in ima 6 prestav, tudi pelje se prav prijetno in ima zelo dobro nastavljeno podvozje, ki je ravno prav trdo in udobno, da se še spodobno pelje. Ni pa tako hiter, kot bi mogoče kdo pomislil v imenu Rapid. Tukaj je recimo Golf z malo bolj naprednim vzmetenjem zadaj še boljši. Ja, škoda je spet presenetila. V bistvu z drobtinicami, ki jim jih daje matična firma Volkswagen, vedno znova naredi dober avto.